Mišmaš v cilju, pozdravljeni. Ste se že kdaj znašli na kraju nesreče? V današnji oddaji bomo spoznali osnovne veščine, ki lahko rešijo življenje. Na svete za ravnanje v nujnih situacijah bo z nami delil reševalec Jan Balažic. Lepo pozdravljen v studiju. Lep pozdrav, pa hvala za povabilo. Nesreča nikoli ne počiva. Kako moramo ravnati, če se znajdemo na kraju nesreče? Moramo ravnati prvo kot prvo, moramo biti mirni, prvo poskrbimo za varnost sebe in okolice, tako da pogledamo, če se okrog še kaj nevarnega dogaja, potem pa pristopimo počasi do poškodovanca ali pa obolele osebe. Več o tem bom povedala še danes. Katero številko moramo poklicati, ko potrebujemo pomoč? 112. Tako, to naši mišmašici sicer verjetno že vedo, pa vseeno, da ponovimo. Skoraj v vsakem domu in avtomobilu najdemo komplet za prvo pomoč in danes jo imava tudi mi dva v studiu. Tako, za malo za pokazati. Kaj pa sploh je v kompletu za prvo pomoč? V prvi pomoči noter so različni povoji, gaze, obveze, noter so tudi ene škarje, različne preveze za kake opekline. Imamo pol, med njimi je prvi povoj, ko že ima eno gazo zraven, ali pa so gaze posebej, pa v bližji. Noter je tudi ena folija za rečmo za kake, ko so omrzleli, pa različne povoje za povit kakšno krvavitev. Pa vidim, da vsebuje tudi zloženko, najnujnejši ukrepi prve pomoči, tako da si lahko tudi z njo pomagamo. Tako verjetno. Je. Naj bi bila vsaki pomoči tudi notek, da že vtismo ti lahko kaj prav pride. Tako. Kakšna pa so načela pristopa k poškodovanju osebi? Prvo, zmeri poskrbimo za varnost, potem preverimo za odzivnost, potem preverimo dihalno pot, potem tudi dihanje. Pri dihanju si zmeri vzamemo 10 sekund časa, potem pa še preverimo obtok krvni. To bom vam pokazala tudi kasneje, kako točno to naredimo. Tako. Zakaj pa moramo najprej poskrbeti za našo varnost? Zato, ker če pristopimo na nek kraj nesreče ali pa kaj imamo poškodovanco, pa ne preverimo tega, se lahko še mi poškodujemo ali pa kdo drug še nas poškoduje. Zato moramo zmeri poskrbeti prvo za svojo varnost, zato da ni še več poškodovancev, kot bi bilo treba, ali pa še več obolelih. Torej, če bi lahko mi bili poškodovani, je bolje, da ne pristopimo in v takšnem primeru samo pokličemo pomoč. Tako, pokličemo 112 pa sledimo njihovim navodilom. Kako sicer preverimo, če je oseba odzivna? Tako, da pridemo do nje, se bomo še pol pokazali, jo primemo za rame, jo rahlo stresemo in pa vprašamo, ste v redu, pa počakamo na odziv, če je ali pa če ni. No, dihalno pot bomo pokazali kasneje na lutki, saj bodo tako naši mišmašici lažje razumeli. Kako pa vemo sicer, če oseba diha? Tako, da preverimo dihanje. Prvo moramo dihalno pot sprostiti, ko bomo tudi pokazali, potem pa glavo prislonimo k obrazu, da z enim ušesom poslušamo, z očmi gledamo, če se prsni koš dviga in čutimo, če slučajno, ne, če nekdo piha v nas, pomeni, da lahko diha, tako da tudi čutimo. In kaj naredimo, če oseba diha? Prvo, to delamo 10 sekund. Poslušamo, 10 sekund čakamo, da vidimo, če se dvigne, se ne dvigne prsni koš, zmeri si vzamemo res 10 sekund časa, da smo lahko prepričani v to, da nekdo diha. Ker nekdo, če bo tudi enkrat vdihnil, že vemo, da vsej malo diha še. Ne? In potem, ko vidimo, da diha, kako poskrbimo potem? Če nekdo diha, zelo lahko ga damo v stabilni bočni položaj. Pokličemo 112, pa povemo, kaj se je zgodilo, pa nam spet oni dajo še dodatna navodila. In kakšen je stabilni bočni položaj, ga lahko pokažemo? Da bom zelo pokazala. Boš imati se ulegla. Takole. Takole bi preverila, nekdo se ne odzve, ampak diha. Bi preverila dihanje tako, da poslušama in gledama 10 sekund. Prsni koš se dviga, čutim, slišim, da nekdo diha. Ampak je neodziven, zato bi ga dala v stabilni bočni položaj. Da se boš pomalo boš pomagala, pa se boš obrnila na en bok. Eno nogo damo čez, da je stabilno, roko damo pod glavo, da glava ne zapade čisto.
In je to to. Jezik ne more zapasti, oseba lahko diha in osebo vsem spremljamo, ko pokličemo 112. A diha, če ne neha dihati, jo zdamo spet na hrbet. Tak, da se pa lahko ostaneš. Tako, in če oseba ne diha, kaj naredimo v tem primeru? Če oseba ne diha, pokličemo 112, sledimo navodilom, ki bo rekla, da moramo sleči prsni koš, da bomo lahko videli, kje bomo izvajali pritiske prsnega koša, pa dihali, ne? Mislim, devali upihe. Tako, to bo pokazala še tudi kasneje. Torej, tako. Mišmašavci več o temeljnih postopkih oživljanja, torej po kratkem glasbenem predahu. Prijatelji, vsa družba, pozabi na njo, pozabi na njo, čaka te sanska služba. Rekli so mi, a so mi lagali. Ostala je tu, ostala je tu, ko drugi niso ostali. Zdaj mi je vse, več kot vse. Ona miri me, dobro mi je, lepše ne gre zaradi nje. Ona me ljubi, ona me ljubi, kakor nekoč. Ona me ljubi, ona me ljubi, ko pade noč. Rekli so mi, jih več ne poslušam, zdaj ko je z menoj, ko je z menoj. Ljubezen okušam. Zdaj mi je vse, več kot vse, ona miri me. Dobro mi je, lepše ne gre zaradi nje. Ona me ljubi, ona me ljubi, kakor neko. Smo že nazaj. Danes z reševalcem Blažem obnavljam Janom Balažicem obnavljamo osnove prve pomoči.
Prej smo že povedali, kako moramo pristopiti do osebe in zdaj imava tukaj v studiu zraven tudi lutko. Kako torej pristopimo do osebe in kaj, da še pokažemo na lutki in kaj naredimo, če ugotovimo, da ne diha? Zmeraj probamo pristopiti frontalno, da rečemo, če je naprimer nekdo poškodovan, da nas prvo vidi, da ne vem, se ne ustraši, ko nekdo pride, če pa nekdo ne diha in nezavesten, pristopimo do njega, stresemo, ni odziva in gremo spet tako prej, poslušamo, gledamo, a se prsni koš dviga, tu se ne dviga, 10 sekund gledamo, poslušamo in pol, ko vidimo, da nekdo ne diha, za varnost smo poskrbeli, ni bilo nič, ker se je to danes v studiju zgodilo, tako da prej nismo niti rabili pogledati za varnost, potem pa že pokličemo na pomoč, da nam lahko še pride nekdo pomagati. Zdaj, danes si že ti tu, bi naprimer ti že zdaj poklicala, 112, pa bi se predstavila, bi povedala, kaj se je zgodilo, pa bi nam povedali, da če imamo kje kak AED, ko nam lahko povejo, če je kje v bližini, ga bi lahko šel nekdo iskati in ko bi prišel AED, bi ga takoj priklopili na AED. Kaj pa sploh je AED? AED je pa avtomatski zunanji defibrilator. In zakaj nam to pomaga? Prepozna različne poškodbe srca oziroma ne poškodbe, bolezni srca oziroma napake na srčnem ritmu oziroma zaradi česa je nekdo nehal dihati. Pa nam pomaga to prepoznati, pa bi nam lahko pomagal tudi rešiti to nastalo situacijo. V tem primeru bi ga lahko recimo jaz šla iskati, kaj pa če smo sami na kraju nesreče ali lahko poškodovanca pustimo samega in ne, gremo iskati? Potem ostanemo pri poškodovancu oziroma obolelemu, pa smo z njemu do prihoda nujne medicinske pomoči. V redu, kaj torej naredimo, če dobimo AED? Zdaj, če dobimo AED, AED lahko takoj prižgemo in nam bo AED sam povedal, kaj moramo naprej storiti. AED nam bo povedal, da je treba priklopiti elektrode ali pa če so že priklopljene, bi nam sam povedal, kam jih je treba namestiti. To je tudi ponavadi na nalepkah že narisano, kam gre kera. Ena gre načeloma zgornji desni, desna stran prsnega koša, druga gre pa podpazdušno na drugo stran prsnega koša, da sta v diagonali. Vmes bi si še mi, če bi začeli z masažo, zbrali zgornja tretjina prsnega koša, pa spodna tretjina je tam, ko je konc reber in zbrali približno sredino. Na to mesto bomo delali stiske prsnega koša. Delali bi jih približno 5 cm globoko, z ravnimi komovci, nekako takole. Ali lahko še jaz poskusim? Lahko, seveda. In AED bi nas sicer pri tem, če bi ga vklopili, torej vodil ves čas? Tako, zdaj ga ne bomo, da bomo lažje kaj povedali še zraven. Tako, da ne bom zraven govoril. Takole tretjina? Tako. Kako moram dati roke? Eno pod drugo, da bo večja moč, najdemo sredino in delamo pritiske približno 5 cm globoko. Delam prav? Delaš prav. Je pa kar težko in tako je verjetno tudi v resnici, kaj ne? Tako. Se lahko hitro utrudiš. Res je? Se lahko, če jih je več pri ponesrečencu, tudi izmenjujejo? Tako. Lahko se pol naslednja oseba pripravi na drugo stran, že pripravi roke in se samo zamenjata, da je prekinitev čim manj. Tudi ko AED analizira, ni potrebe, da mi, mislim, da ko se AED pripravlja, ko nam govori, lahko skozi mi masiramo, samo ko aparat reče, da prenehamo z pritiski prsnega koša, se ustavimo, počakamo, da naredi svoje in spet nadaljujemo. Potem bo AED da zmeri dve opcije. Ali bo šok, ali ne bo šok potreben. Če je šok potreben, damo vsi roke stran in ko je šok, stisne tist, ko je najbližje, pa na strani, ko vidi, da se noben več ne dotika, pritisne gumb in se sproži šok. Po šoku se takoj nadaljuje z masažo. Kaj pa vpihi? Kdaj dajemo vpihe? Z vpihi je pa tako, ne, da vpihe bi dal lahko vsak, če zna. Če nekdo ne zna, jih ni potrebno. Važno je, da je dihalna pot sproščena. To bi jo sprostili tako, da bi dvignili glavo, mislim, dvignili brado,
pa spustili glavo, mislim, dvignali glavo, nekako takole. Tako in... In že z samo masažo oziroma z samimi pritiski prstnega koša se dovolj plinov izmenjuje, da upihi niso potrebni, če nekdo ni vešč, ali pa če rečemo kri po obrazu, karkoli, če bi bila slina, če je nekdo umazan, bruhal, karkoli, te ni potrebno, ne, devati teh upihov. Pa še vseeno, če znamo devati če znamo, upihe, pa... jih ne dajemo v vseh situacijah, kaj ne? Če je ponesrečenec, naprimer, bil v vodi in se je utapljal, mu damo upih? Če je ponesrečenec v vodi, če smo mi vešči, da ga lahko spravimo iz vode ven, ali pa če ga je nekdo drug spravil iz vode ven, potem se da zmeri pri utopljencih prvo 5 upihov, potem pa masaža srca. Sicer pa damo koliko upihov? Sicer pa je algoritem 30 masaž, 2 upiha. In tako potem nadaljujemo tudi pri ponesrečencu iz vode? Tako. Kako pa je pri dojenčkih? Tudi Lutko dojenčka imava tukaj v studiu. Tako. Kako bi oživljali dojenčka? Dojenčka bi oživljali isto, ampak tudi pri dojenčkih bi prvo dali 5 začetnih upihov, ker večkrat pri dojenčkih se zgodi, da je mogoče kaj ostalo v ustih in moramo tisto prvo rešiti. Če pa ni, pa nič ne vidimo, pa bi že bil, da otrok ne bi dihal, bi dali prvo 5 upihov, potem bi pa imeli masažo, ki je pa 15, samo 15 stiskov, pa potem 2 upiha. Masažo bi delali pa tako, da bi rečemo dojenčka lahko primeš, ali pa ga stiskaš, ali pa samo z eno roko, z drugo roko bi ga pa podložiš pod njega, zato da je isto glava malo vdignjena, da je dihalna pot sproščena. In z eno roko delaš pritiske prsnega koša. Kaj pa pri otrocih je oživljanje isto kot pri odraslih osebah, kot so prej pokazala? Pri otrocih je isto kot, naprimer, zdaj tu pri dojenčku, a ne? Je isto pri otrokih, mladostnikih. Če je pa že otrok dovolj star, oziroma že ima neke, ko so kot znaki pubertete, oziroma ko je že otrok dovolj velik, bi ga pa že tretirali isto kot odraslega, pa bi bilo isto masaža 32. Koliko časa pa moramo sicer izvajati temeljne postopke oživljanja? Temeljne postopke oživljanja izvajamo, dokler se mi ne utrudimo in jih ne moremo več, ali pa do prihoda nujne medicinske pomoči. Ko jemo, se nam velikokrat kaj zatakne v grlu. Včasih zaradi tega ne moremo dihati. Kako lahko pomagamo takšni osebi? Prvo probamo, če že lahko sama izkašla. Če ne more, jo damo malo naprej, da se malo nagne naprej in jo parkrat udarimo med lopaticami po hrbtu. Ne premočno, ampak to, da probamo tist, kar se je v vratu, v grlo zataknilo, da lahko izplune. Potem pa to 5-krat ponovimo, če ni nič izpadlo, pa še naredimo 3 pritiske trebuha. To pa, oziroma Heimlichov prijem, eno pest damo pod žličko v trebuh, drugo roko zraven, ampak stopimo odzadi v sebe. Torej sebo objamemo. Objamemo, tako, in noter pa navzgor. Nekateri otroki, ki se jim kaj zatakne v grlu in ne morejo dihati, obrnejo na glavo. Ali je to pravilno ravnanje? Če je nekdo v nuji, pa s temu lahko reši, ja, drugače pa načeloma, ne. Ker lahko pride še do kake dodatne poškodbe zraven, tako da. Kako pa ravnamo, če se dojenčkom kaj zatakne v grlu, enako? Je približno enako, ja, naprimer, zdaj, ko mama tule dojenčka lahko pokažemo. Mama, ki bi prinesla, ali pa nekdo, ki bi nam prinesel neko otroka, da se mu je kaj zataknilo, prvo bi pogledali, pa če vidimo, kaj sploh je, če vidimo, ne probamo nikoli s prsti, ker lahko še zmeri niže porinemo. Probamo, potem ga obrnemo, si ga damo, lečemo na nogo, glavo držimo in isto, parkrat ga po hrbtu, če bo padlo kaj ven, zmeri gledamo zraven, če kaj padlo, isto 5-krat, če ne, ga obrnemo in stisnemo isto po prsnem košu, kot bi delali pritiske prsnega koša.
ga parkrat stisnemo. Spet obrnemo, če kaj izpade, dokler ali ne izpade, ali pa verjetno bo v tem primeru že nehal dihati, potem bi ga pa pač naprej oživljali. Prvo bi mu dali 5 upihov, potem bi ga pa oživljali do prihoda ekipe. Torej, če oseba, ki ima zaporo dihalne poti, postane neodzivna, jo začnemo oživljati. Tako. Prej sva govorila o tem, da v takšnih situacijah seveda tudi vedno pokličemo na pomoč 112. Kaj vse moramo povedati, ko pokličemo in ali je pomembno, da govorimo z mirnim glasom? Tako, zmeri, ko pokličemo 112, se predstavimo, povemo, kaj se je zgodilo in potem sledimo njihovim navodilom, vse nas bojo vprašali, sam da mi nazaj znamo povedati, da ni tistega skakanja v besedo ali pa kakega dretja. Sam da mi mirno povemo, kaj je, oni bojo že poskrbeli za to, da bojo lahko pomagali po svojih najboljših močeh. Tako, hvala za enkrat, zdaj pa je spet čas, da si privoščimo malo glasbe. Upam, da še danes bo dež in temen dan. Niti ne ostane v sploh iz postelje. Nočem, da karkoli me zdaj spodi. V današnji oddaji spoznavamo osnove prve pomoči. Naučili smo se oživljati, velikokrat pa moramo osebi pomagati tudi zaradi kakšne poškodbe. Beseda, ki je povezana s poškodbami, je mobilizacija. Kaj pa to sploh pomeni? Imobilizacija, če misliš to, je verjetno to, da ob poškodbi ta predel naredimo, da je negiben. S tem zmanjšamo bolečino, pa preprečimo še dodatne poškodbe. In kako pravilno imobiliziramo, naprimer, komolec? Naprimer, komolec, če bi bil poškodovan, bi iz kompleta prve pomoči vzela eno trikotno ruto. Pa bi roko... Takole. Kjera roka? Kjer komolec te boli? Lev komolec te boli. No, pobiga pa
lepo dali v tak mal naraven položaj. Ruto bi dali okrog, nekdo bi držal komolec, na primer, da ne bi sama. Takole bi ga povila, da bi bil rahlo spuščen. Takole. Zdaj manj boli. Ja, manj. Takle, in... približno isto bi tudi naredili, če bi bila, rečemo, podlaht ali pa zapestje, kaj poškodovano, udarjeno, da bi tisko bi bil poškodovan lažje zdržal pot do bolnice ali pa do pregleda prvega. Tako, kaj pa, če imamo poškodovano nadlaht, za podlaht sma povedala, da bi bilo torej tako, podobno. Tako, bi pa še, na primer, vzela še eno trikotno ruto, pa bi jo še čez previla. Lahko bi... pokaževa? Seveda. Da bi bila, da bi bila roka malo bolj stabilna. Ali moramo to ruto zložiti? Lahko jo zložimo. Damo dvakrat na polovico. Pa bi lepo še enkrat okrog povila, da bi bila roka še manj gibljiva. S tem bi tudi manj bolečin povzročila. Tako, in to je vse? To je vse, bolj ko ne v roki. Tudi naprimer, če bi bila poškodovana ključnica, bi približno isto ravnali, če bi bila na tej strani poškodovana, da bi bila čim manj boleča. Torej enako kot pri nadlahti. Tako, ali pa podlahti tudi. Odvisno, kak fejz nekoga boli, probali bi, da bi bilo čim bolj negibljivo. Kaj pa, če imamo kakšne poškodbe noge, naprimer gležen? Če bi se nam zvil, če bi se nam zlomil, kako ravnamo v teh primerih? Če bi se zlomil, bi bila verjetno bolečina zelo huda in bi bilo težko karkoli izboljšati s tem, ko bi mobilizirali, porobali bi ga pustiti v tistem položaju, ko je. Isto, a bi ga povili, zdaj, povili ne, ampak sam obdali tak, da bi bil na mestu, klicali bi 112, dokaj taka poškodba je kar huda, fejs boli. Zdaj, če bi nas nekdo lahko pelal, bi bilo tudi v redu. Odvisno je pač pol od vsake dane situacije. Kaj pa pri zvinu gležnja? Zvin gležnja bi pa probali dati v tist nek naraven položaj, la bi ga malo povili, da bi bil manj gibljiv, pa bi počakali, če bi mogoče bilo, kdaj je po zvinu gležnja že drugi dan boljše, če ne bi se pa šli zdravnikov še pokazati. Ali moramo poškodovani del telesa tudi hladiti? Lahko ga hladimo, tako da damo kak obkladek gor, ampak da je obkladek gor, ne vem, 5 minut, potem nekaj časa ne, pa potem spet. Ne sme biti preveč, ne damo zmeri na primer, tako da bi dali vrečko leda, se ne da nikoli gor na živo na kožo, ampak se zmeri, da v neko, ali ko imamo, če imamo trikotne rute, ali kako brisačo, pa da se samo od tega hladi. Prvo pomoč moramo nuditi tudi pri ugrizninah, odrgninah in opeklinah. Kaj tako. Sploh so ugriznine, odrgnine in opekline? Kaj štejemo pod to? Če, ugriznine najprej. Če, ja, to je verjetno, če nekdo ugrizne ali pa kaka žival ugrizne. In odrgnine. Tako, prvo pri ugrizninah je tak, da če kriv preveč ven teče, prvo treba tisto krvavitev ustaviti, pa pol povid dol. Pa pokazati zdravniku, oziroma, če vemo, kaj nas je ugriznalo, da lahko povemo. Če je kaka odrgnina, jo lahko speremo, stepoti tekočo vodo, lahko pod hladno, da že zraven malo hladi, potem, če je pa kaka, še kaj še imamo? Opekline. Še opekline. No, opeklina je pa spet, jo lahko že pod mrzlo vodo spiramo, da jo ohladimo, potem imamo pa v vseh kompletih prve pomoči, so tudi komprese, tale aloplast, ko je isto za opekline, da se ne sprime za kožo. Torej ne smemo uporabiti navadnega povoja? Ne, načeloma ne, ker tist navaden povoj se sprime lahko za kožo oziroma za opeklino in povzroči še večje poškodbe. Tole je pa tak nareto, da lahko damo čez opeklino, pa se to ne bo spremljalo za kožo. Dve različni strani sta, ena ja. Bela, ena srebrna, katero damo na opeklino. Kjero bi ti rekla, kjero bi dala na opeklino? Bi rekla, da srebrno. Ja. Ker izgleda, kot da se ne bo
koža prijela na to. In potem torej... Pravilno razmišljam. Potem torej to... Če ne pa, je smer izravn verjetno navodilo. Res je, to, kar sem videla na začetku. In potem to povijemo s povojem, da se drži na opeklini tako, ali kako. Tako. Veliko krat kakšne rane tudi raztužujemo, ali je to primerno? Načeloma to ni potrebno. Boljše je sam pod tekočo vodo, da se to sam lepo spere. Kaj naredimo, če ponesrečenec krvavi? Kako zaustavimo krvavitev? Krvavi tako, da pritisnemo na tisto rano z zloženci ali pa z gazo oziroma v najhujšem primeru samo, da je neki vmes, kaka že brisača, gaza, majca, karkoli drugega, da tisto krvavito probamo ustaviti. Potem, če nekdo prinese prvo pomoč, imamo pa že noter gaze, pa lahko tisto pritisnemo na mesto, kjer nekdo krvavi. Potem pa, ko se krvavitev zaustavi, pogledamo, če se je, oziroma če se ni, pritisnemo, pa lahko še pol povoje. Imamo različne povoje, kjer v enih je že noter gaza za prvo povijanje, gaza in je že povoj zraven. Potem pa še lahko damo, na primer, da še dodatno pritiskamo, damo nek drug povoj, ko je v kompletu še čez, pa še tistega povijemo čez. Torej govorijo... Mama, tule eno povoj za... Prvo pomoč, ko bi... Lahko mogoče pokažava, kako bi to povili? Bomo pokazala. Naprimer, takole, tole je povoj za... Recimo, tako, da tule, imam tukaj krvaviš. Zdaj bi midva s to prvo gazo šla čez, ko je že gaza noter, bi že povijala. Potem bi vzela še en drug povoj, pa bi ga dala vmes, da dela neke vrste pritisk. Bi ga povila zraven. In bi to pol stiskalo na mesto, kjer ti krvaviš in bi se krvavitev lažje ustavila. Kako trdno pa moramo povijati povoj na rano? Koliko lahko. Ne toliko, da zaustavimo krvni pretok do naprej, do roke, naprimer, zdaj v tem primeru. Torej, če lahko roko še premikam. Je v redu, ja. Je v redu. Tako. Kaj naredimo... Bom povita, hvala. Sicer bi morali to do konca, ne? Ali tudi ne je bilo potrebno? Ni potrebno, čist do konca. Lahko bi odrezala stran pa malo. Tako, ker ima tudi škare nekje. Pa pustiva zdaj to, kaj naredimo, če je v rani tujek? Ali ga odstranimo? Ne, v rani pustimo tujek, razen če je kaj manjšega, lahko odstranimo, če karkoli večjega pustimo, ker če odstranimo, lahko s tem povzročimo še večjo krvavitev, ker lahko tujek že to, s tem, ko je noter, zaustavlja tisto krvavitev, da ni večja. Veliko krat se zgodi, tudi jaz sem že bila zraven, ko je kdo stopil na žebel po nesreči, torej ga ne odstranjujemo. Če je žebel noter, zdaj, lahko bi ga, če nekdo stopi na žebel, pa stopi iz njega, če se ni zapičil v njega, ga ne bi zdaj nazaj noter dala. Je že v redu. Razumljivo, ja. Če pa noter še, pa če bi lahko šlo žebel, je še dovolj mali, lahko ga damo ven, pa povijemo, da ne krvavi. Verjetno se je že tudi kakšnemu mišmaševcu zgodilo, da mu je iz nosa tekla kri. Kako ustavimo krvavitev iz nosu? Vzeli bi eno gazo, ki imamo kako gazo še. Bi jo dali na nos, pa bi stiskala si, da si pa še stisn gazo dol, glavo bi nagnala naprej, da kri ven teče lahko, pa bi dala pa še kak hladen obkladek na vrat, to bi čakala ene 10 minut, bi pogledala, a kri še teče, če bi kri še tekla, bi zamenjala gazo, pa še enkrat počakala 10 minut. Tako, in to ponavljamo, če bi se dolgo nadaljevalo, pa bi verjetno poklicali pomoč. Tako, ali pa bi šli se pokazati. Torej, ravnanje, da bi dali glavo nazaj in čakali, da neha, ni pravilno. Ni pravilno. Ali moramo vedno, če vidimo osebo, ki potrebuje pomoč, nuditi prvo pomoč in zakaj je to pomembno? Seveda, vsakdo lahko pomaga, že s tem, da opozori nekoga, da je obolel ali pa poškodovan, da pokliče 112, da lahko pride dodatna pomoč. Po navodilih, tudi če nič ne znamo, že lahko po navodilih, ki bi nam jih dali iz številke 112,
pomagamo osebi, ki se je poškodovala ali pa je nenadno obolela. Pa tudi zato, da če mi pomagamo nekomu, lahko pričakujemo, da bo nekdo drug pomagal tudi nam, če bi se nam karkoli zgodilo. Tako vsakdo se lahko znajde v takšni situaciji. Tako. Ti si torej reševalec, zato verjamem, da si že bil v veliko takšnih situacijah. Kako takrat ostaneš miren? Ja, to je pol tisto, tudi ko že pride malo z izkušnjami. Kdaj tudi nisi miren čist, ampak zaradi svojega nekega znanja ti veš, kaj moreš narediti in se stvar odpelje nekako. Ali je pomembno torej, da to znanje prve pomoči čim večkrat obnavljamo? Mislim, da je, ker nikoli ne veš, kdaj boš rabil ali pa kdaj boš lahko nekomu pomagal. Tako, hvala za vse informacije in današnji obisk v studiju. Ja, ni problema. Upam, da sem bil v redu gost. Super. Miš Mašovci, vsakdo od nas se lahko torej znajde v situaciji, ko bo potreboval pomoč, zato tudi vi pomagate drugim. Imejte se lepo in se nam znova pridružite prihodnji petek ob 18. uri. Času, da gre in mineva, je zdajšnji pretekli, prihodnji in večni, nam gleda na ure, ne mara zamude in teče prehitro, ko skupaj smo srečni. Najboljši od časov so časi svobodni, najlepši počas, ki porabiš ga zase, lahko ga po svoje deliš in se staviš, lahko le skomeniš. Češ ne da se časa, več časa za sanje, za ždenje, crtanje, za urice polne prijetne bližine in tihe trenutke za samost in branje. Želimo si čas za otroško veselje, za družbo, za igro, za noro, zabavo, za možnost, da včasih ne skrijemo po svoje in polni nemira se zviknemo v travo.